Zdravo, a se mogoče sprašuješ, kako zaigrati Island strum na ukulele? To si že sigurno slišala, če imaš ukulele doma. Potem si na pravem mestu. Pa poglejmo. Prvo bom zadušila strune, ja, da dobro slišimo, da lahko pokažem. Ja, roko damo tako preko desno, prsti so sproščeni, igramo za kazalcem, ne? Če imamo težave s sproščenostjo roke, tak sprostimo, zamigamo in si rečemo brigame. Brigame, ja? In gremo tako. Dol, dol, gor, gor, dol, gor, dol, dol, gor, gor, dol, gor. Ja, če imaš probleme, kako dol, gor, si lahko tudi predstavljaš, kot da frcaš. Ja, frcaš strune. Dol, dol, gor, gor, dol, gor, dol, dol, gor, gor, dol, gor. Če imaš težave s tem dol, gor na koncu, si lahko pomagaš z krožnim brinkanjem, ja? Torej, dol, gor, krožiš. Dol, dol, gor, gor, dol, gor, dol, dol, gor, gor, dol. Ja, pa poglejmo, kako se to sliši. Vadi doma! Čau, se vidimo naslednjič. Vabim te, da se mi pridružiš na odkrivanju ukulele sveta na mojem YouTube kanalu Ukulele No Stress, hkrati pa me najdeš pod istim imenom na Facebooku in Instagramu.